Gledališko društvo Kontradat Kanal nadaljuje izjemno tradicijo gledališkega ustvarjanja, ki ga je začela Narodna čitalnica, ustanovljena leta 1867. V programu prve besede februarja 1868 najdemo poleg petja in recitacij tudi eno dejanko Strast in krepost. Istega leta, maja 1868, so na oder postavili še eno dejanko Pravi Slovenec. Gledališke predstave so potem ostale pomemben sestavni del prireditev Narodne čitalnice vse do prepovedi njenega delovanja leta 1927. Po drugi svetovni vojni je delo Narodne čitalnice nadaljevalo prosvetno društvo Soča Kanal, v katerem je pomembno mesto imela spet gledališka skupina. Ta je še posebej intenzivno začela delovati v času, ko jo je vodil Stane Leban. Od leta 1996 je na oder vsako leto postavila novo predstavo. Gledališko društvo Kontrada Kanal je bilo ustanovljeno leta 2002. Kanal ob Soči ima bogato kulturno in seveda tudi gledališko zgodovino, tako da smo kot društvo obstajali prej v okviru prosvetnega društva Soča Kanal pod imenom Amaterski gledališki oder. No, v zadnjih skoraj 20 let pa nastopamo in delujemo kot samostojno gledališko društvo. V društvu deluje 46 entuzijastov, ki so aktivni tako kot igravci, pa seveda tudi vseh ostalih servisnih dejavnostih, ki jih vsako društvo in tudi ljubiteljska gledališka kultura potrebuje. Ja, tako iz kanalskega gledališča. Jaz sem prišel leta 96. Takrat smo začeli neprekinjeno delovati do danes in takrat sem začel tudi spoznavati sceno oziroma kako se izdeluje sceno. Sam sem po poklicu tudi mizar, obenem pa tudi igralec, če je potreba za kakšno predstavo. Scena je pa, še kar zahtevna zadeva. Treba jo je znati izdelati, treba jo znati tudi narediti tako, da je čim bolj enostavno sestavljena, razstavljena, ker problem je, ko imamo daljše, na dolge proge, recimo, da gremo igrati v Slovenj Gradc ali pa kam daljš, potem nam čas primankuje in seveda sled temu je treba tudi narediti sceno, da je hitro postavljena in tudi hitro pospravljena. Zraven scene sem pa do sedaj imel tudi sam prevoz, v bistvu sem skrbel tudi za prevoz scene na gledališče, oziroma tam, kjer je bila predstava in seveda tudi nazaj domov. Tako da je kar precej dela, precej truda vloženega v tutle. Zraven sem pa imel še enega dobrega, mentorja, za samo, recimo, ker scena mora biti, recimo, če pogledamo tutle, mora biti tudi kaširana, oziroma mora biti pobarvana in to sem imel enega Drekonja Branko, ki je tudi naš član in on potem izdeluje še kaširano in barvano sceno, tako da imamo res scene narejene tako, da so za vsako oko in da vsak vide, kaj ta scena predstavlja. Dobar dan, Stapen. O, razmišljate o sinu. Ti povem, da sem žalosten in besen hkrati. Ja, življenje je polno paradoksov. Ampak ta nesramna poroka, ki škodi oni drugi, ki jo načrtuje, je pač stvar, ki je ne bom požrl. Jaz sem ravno bil pri advokatu, ki jo bo razdal. Naša primarna dejavnost je, da vsako leto naštudiramo in na oder postavimo vsaj eno gledališko delo. To nam je do lanskega leta tudi uspevalo. No, korona kriza pa je prekinila tudi naša prizadevanja. Vsaka predstava se začne z izborom gledališkega dela ali bolje z razpoložljivimi igralci in se potem na podlagi tega izbere gledališko delo. Režiser ga predstavi na prvih bralnih vajah, kjer navadno predstavi tudi svojo idejo predstave in določi vloge. Po nekaj bralnih vajah se preselimo na oder, v večnamensko dvorano v Kanal, v Gotsko hišo ali v kulturni dom v Deskle. Na vajah pride do dopolnitev, novih domislic, idej. Tu je tudi precej manevrskega prostora, kjer se med nami pletejo debate, ki dajo resnosti gledališkega ustvarjanja poseben čar.
Člani gledališkega društva Kontrada se poleg našega osnovnega udejstvovanja, torej predstav in vaj, udeležujemo tudi vseh drugih vrst prireditev v občini. Na prvem mestu je tu treba omeniti prireditev v občinskem prazniku, na katerem se podelijo priznanja in nagrade. Društvo je že večkrat prevzelo organizacijo in izvedbo celotne prireditve, tako na odru, pri tem mislim na vodenje in kulturni program, kot tudi tehničnega dela, torej osvetljevanja in ozvočevanja. Drugače pa se prek celega leta posamezni člani udeležujejo prireditev najširšega kroga organizacij, od krajevnih skupnosti in veteranskih organizacij do dogodkov v okviru športnih in turističnih društev, zopet seveda v obeh sferah, kot tehnični opremevalci in voditelji oziroma moderatori prireditev. Poseben dogodek v procesu nastajanja predstave je zagotovo premiera pred domačim občinstvom in gotovo ga ni med nami, ki bi lahko rekel, da mu takrat ne vsaj malo hitreje bije srce. A naš dolgoletni režiser Stane Leban je vedno govoril, da je trema zdrava in da to pomeni, da stvar vzameš zares in predstave ne vzameš preveč na lahko. Po premieri sledijo gostovanje po Sloveniji, kjer se iz predstave v predstavo bolj čuti naša sproščenost na odru. Za vsako predstavo imamo približno 20 ponovitev. Deležni smo bili številnih pozitivnih kritik za amatersko gledališko ustvarjanje in številni med nami so prejeli nagrade za odlično odigrane odrske like. Fantek, 3,5 kg! Ta slika je druga, če li? Grehi našega mesta prej niso bili znani. Prikrivale so jih streke, zdaj ko je pisatelj snem streke, so postali vsem v svetu očitni. Naše društvo vsako leto organizira srečanje ljubiteljskih gledaliških skupin na Kontradi v Kanalu. S to prireditvijo na prostem smo začeli leta 2004. Predvsem zaradi tega, ker takrat v Kanalu ni bilo nobene ustrezne dvorane in smo pač želeli domačemu občinstvu vsaj enkrat letno, dva vikenda v letu, ponuditi kvalitetne gledališke predstave tukaj na prostem v Kanalu. Seveda, vse je odvisno od vremena, zato včasih nam uspe, včasih nam pa vsega ne uspe prikazati. Vendar reči moram, da smo imeli srečo. Od leta 2004 pa do lanskega leta smo vedno uspeli postaviti na odr vsaj nekaj gledaliških predstav in s tem smo zadostili tako približno 200 gledalcem na vsaki predstavi, ki so z velikim veseljem se odzvali temu našemu vabilu. Delujemo tudi v okviru Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti pri srečanju ljubiteljskih gledaliških skupin in se redno uvrščamo tudi na regijska tekmovanja. Z otvoritvijo večnamenske dvorane v osnovni šoli Kanal leta 2012 se je odprla možnost, da našim gledalcem ponudimo gledališke predstave tudi v zimskem času. Program zimskega bonmaja obsega ponavadi 4 predstave gledaliških skupin z Primorske, včasih tudi z drugih koncev Slovenije ali iz zamejstva. Pri oblikovanju programa skušamo slediti ideji, da bi bile predstave pretežno v narečju. Končna podoba programa pa je seveda odvisna od dogovorjenih izmenjav z našimi prijateljskimi gledališkimi skupinami. Gledališko društvo Kontrade Kanal skrbi že dolga leta tudi za podmladek. Od leta 2005 podpira dramsko skupino na osnovni šoli Kanal, ki deluje kot interesna dejavnost. V skupino so vključeni učenci višjih razredov od 6. do 9. razreda. Skupina vsako leto pripravi mladinsko predstavo za starše, sošolce in krajane. Premiero te predstavi kot zadnjo predstavo zimskega bonmaja v domačem kraju. Mentorice dramske skupine smo vez z gledališkim društvom, ki nam pomaga pri pripravi scene, izposoji kostumov, različnih rekvizitov, pa tudi za tehnične, svetlobne in zvočne efekte na predstavah. Nekateri učenci, ki obiskujejo dramsko skupino, se kasneje pridružijo gledališkemu društvu in s tem nadaljujejo igralsko tradicijo. No, kaj sta spečka tista dva pulta? Z leti smo postali zahtevnejši do sebe in do dela, ki ga ustvarjamo, tako da si kakšne šale, ki smo si jo med sabo na predstavah privoščili leta nazaj, skoraj ne upamo ponoviti.
preteklosti pa je bilo takšnih kar nekaj. Je pa vsaka predstava nepredvidljiva in nikoli ne veš, kaj se ti bo na predstavi zgodilo. Ali nekdo nekaj pozabi, od teksta do rekvizita, ali na odru manjka stol, ali ni od nikoder igralca, s katerim nadaljuješ predstavo, ali odpove glasba, na katero kešeš, ali se celo spod bojev snamejo vrata. Tudi takšne stvari se zgodijo in takrat moramo biti zares igralci in to brez vaj. Zaenkrat nam kar dobro uspeva. In kaj je tu tako grozno? Lahko rečemo, da je gledališko društvo Kontrada Kanal promotor kulture v kraju Kanal, pa tudi ambasador kulturnega sporočila občine Kanal ob Soči, po vsej Sloveniji, pa tudi v tujini in tudi v našem zamejstvu.